Moje ime je Murisa. Prišla sem v Slovenijo iz Bosne. Na Jesenice sem prišla leta 2019, kjer mož tukaj dela in sem s hčerko prišla tukaj zaradi združitev družine. Moja želja tukaj v Sloveniji je obiskovati in dokončati ekonomsko fakulteto. Ljudska univerza Jesenice je javna organizacija za izobraževanje odraslih, ki pokriva območje treh občin, Kranjske gore, Jesenice in pa Žirovnice. In pravzaprav nudimo celotno paleto aktivnosti, ki so potrebne za to, da se odrasli lahko izobražujejo. Jesenice so večkulturno mesto, dom številnih priseljencev nekdanje Jugoslavije. To se pravi, da je Ljudska univerza Jesenice prva postaja oziroma so naša vrata prva vrata, na katere potrkajo priseljenci. Program lokalno-digitalno je namenjen učenju tako slovenskega jezika kot digitalnih zmožnosti in gre pravzaprav za eno kombinacijo obeh stvari. Odločila sem se, da grem na ta tečaj zaradi tega, ker je tečaj brezplačen in da še bolj naučim slovenski jezik. Od tih tečaj pričakujem čim več znanja, da se čim več naučim in to uporabljam v življenju. Ženske pogosto imajo omejeno socialno mrežo in omejeno znanje slovenščine. Z našimi programi se širijo socialno mrežo, tvoja prijateljstva in možnosti za zaposlitev v tem medkulturnem okolju. Tudi mi je všeč, da tukaj spoznajem prijatelje, njihovo okolje, vsi si izmed nas pomagamo. Moji sošolci prihajajo iz Bosne, Srbije, Hrvaške in Albanije. Tudi smo prišli na ta tečaj iz tistega razloga, da se čim več naučimo, da poskrbimo zase in svojo družino. Ukolikor želimo resnično vplivati na povečevanje socialne vključenosti priseljencev, bomo definitivno morali poskrbeti tudi za razvoj digitalnih spretnosti, ne samo za razvoj znanja slovenskega jezika. In ravno to nam omogoča novi program Digitalno-lokalno, ki smo ga razvili v okviru projekta Include.eu. Ljudska univerza Jesenice pomeni mi vse, ker mi je dala zelo veliko, pomagala mi pri učenju slovenskega jezika, dala mi je upanje, da zmorem.